Pozdravljeni, moje ime je Miha Petač in sem investitor bioplinarne Keter Organika Petač 1 v Zgornjih Pirničah pri Medvodah, to je blizu Ljubljane. Gradnja naše bioplinarne Keter Organika Petač 1 poteka 3 mesece. In kot vidimo, je že kar veliko stvari postorjenega na tem. Na kratko lahko hitro pregledamo trenutno stanje, kateri je. Narejen je zadnji zalogovnik, katerega bodo v kratkem montirali tudi plinohram. In 3 fermenterji, eden se še pa gradi, ravno danes je bila zalita spodna plošča, tako da delo poteka zelo tekoče in trenutno nemotoma na našem gradbišču. Za napravo sem se odločil tudi za stališča ekologije. Naša naprava bo proizvajala termično in električno energijo. Električno energijo bom dajal v javno omrežje. Termično energijo bom pa ponudil tudi naši strnjenem naselju, katerim se trenutno ogrevajo vsaki objekti z individualnimi korišči. V prihodnosti bo pa možnost, da bojo se objekti ogrevali na energijo, termično energijo zelenega tipa in to iz bioplinarne Keter Organika Petač 1. Drugače obdelujemo, drugače se ukvarjam tudi sam s kmetijstvom. Trenutno se ukvarjamo predvsem z govedorejo. V prvi fazi bom zgradil, kot sem omenil, elektrarno Keter Organika. To elektrarno mi bo postavila skupina Keter Group. Za izgradnjo bioplinarne Keter Organika sem se odločil zaradi njihovih dobrih referenc, znanja, kakovosti in celotnega spektra, katerega ponujajo. Stališču, kar se kmetijskega dela, to je zelo dobra stvar, ker se eno z drugim zmanjšujejo vplivi, negativni vplivi v okolje iz kmetijskega sektorja, kar imamo v mislih recimo gnojevko, gnoj, ki ima v svojem raztrosu svoj značilen vonj. V tem primeru se ta vonj ulovi v tej napravi in se ga zelo koristno uporabi in pripomoremo tudi k boljšemu bivalnemu okolju in okolju celotnemu spektru, če se zavzame. To je bilo za ta video dovolj. Čez en mesec se vidimo z novimi informacijami iz gradbišča Keter Organika bioplinarna Petač 1.